Zdravnico Savo Rant imamo odličen odnos. Vpraša me, če me kaj zanima, pove mi vse poglavitne informacije, sploh mi ni treba skrbeti in spraševati, kdaj moram pridet na pregled, kako moram spremljati svojo nosečnost. Res mi pove tiste esencialne, nujne podatke, kar se mi zdi, da je za nosečo z žensko zelo pomembno, da smo brez skrbi in da smo nekako sproščene čez ta čudovit čas. In kar vse ženske vemo, jaz sem iskala ginekologinjo oziroma ambulanto, kjer bi nekdo z mano lahko strokovno spremljal nosečnost več kot en mesec, zato sem prišla še do 12. tednu. Ni enostavno, ampak jaz sem tle blazno zadovoljna. Tako da, če iščete, jaz priporočam. Hvala.